Spoštovani visoki gostje, občanke in občani občine Zagorska sela in občine Podčetrtek, spoštovani poslanec Državnega zbora Republike Slovenije, dr. Gorenak, kolegi župani in načelniki z obeh strani, praktično vsi predstavniki policije, gostje, lepo pozdravljeni v imenu občine Podčetrtek. Jaz sem vesel, da toliko let zelo dobro sodelujemo z občino Zagorska sela in kot je Željko povedal, ne samo tako, da pridemo z eno na drugo stran oziroma, da imamo takšne prireditve, kot so danes tukaj, ampak imamo kar nekaj skupnih evropskih projektov, ki moram reči, da dobro tečejo in verjamem, da bodo tudi vrsto let tekli. Jaz računam tudi na to, da ko bo Hrvaška v evropski skupnosti, da bomo tudi mi še naprej koristili sredstva. Zanimivo je, ko si rekel Željko, da nobenega politika ni danes nekega pravega z vaše strani, pri nam je pa zanimivo, da dr. Gorenak si vsako leto najde čas, ne? Da pride k sem in tudi njemu posebna zahvala, ker je tudi marsikaj pripomogel, da je v občini Podčetrtek tako kot je. Drugače bi pa rekel tako, dve leta ali tri leta že obljubljamo most milja na oba Željkotom, pa se ni na tem področju nič zgodilo. Zgodilo se samo to, da je 31.8. v letošnjem letu je bilo zadnjo usklajevalni sestanek v občini Podčetrtek med ministrstvom za promet Republike Hrvaške in direkcijo za ceste Republike Slovenije, v katerem so uskladili razpisne pogoje in verjamem, da bomo razpis, tako kot mi je bilo obljubljeno, okoli 20. septembra objavljen v uradnem listu Republike Hrvaške, se pravi, gre za meddržavni razpis in verjamem, da bomo končno zgradili ta most, ki bo še veliko bolj pomemben, kot je ta tukaj, namreč vse turistične povezave, ki jih želimo narediti tudi v občini Podčetrtek za Zagorsko selo, tu v prvi vrsti mislim na povezavo z cestnim vlakom in z ostalimi destinacijami, si želimo, da bi potekale preko tega mostu. Druga taka zadeva je, tudi o kateri se zadnje čase veliko govori, povezava preko železnice do Kumrovca oziroma do Zagreba. Jaz mislim, Željko, so ti že očistili tam dol. Že čistijo, dobro? Tako da bo vsaj očiščena proga, da bomo videli, kje je. Skratka, moram povedati, da tudi kot zaposlen na Slovenski železnica sem bil imenovan v komisijo za pripravo tega projekta, tako da ga nekako tudi poznam. Verjamem, da ne bo več administrativnih zadržkov v roku leta ali dveh in da bomo tudi v tem času, dokler smo še mi nekako, jaz v Podčetrtku, Željko pa v Zagorskih selah, da bo nekako pripeljala ta vlak iz Zagreba gor. Bom jaz mu pomagal. Drugače pa, se pravim, sodelovanje na obeh straneh je odlično, na vseh segmentih in moram reči, da si takega povezovanja prav gotovo želimo vsi skupaj. Vsem vam želim prijetno dopoldne, lepo druženje, seveda pa, da tudi se dobro pogovorite in odnesete lepe spomine z tega mostu. Hvala.